Torej, gospod Žarec, v bistvu, če se malo izven tega teme današnjega poslovnega zajtrka, seveda najbolj pereče vprašanje v tem trenutku je, kdaj na volitve po tem relativno presenetljivi potezi predsednika vlade, zdaj že odstopljenega gospoda Cerarja. Vas je v vaši stranki zadeva kakorkoli presenetila, kako je z samim pisanjem programa in seveda predvsem kako je s popolnjevanjem kandidatne liste? Mi smo bili veseli, ko smo slišali datum 20. maj, ker to zdaj je tako, kot bi se na koncu to Bogana še malo ustavil. Mislim, da je zdaj treba na volitve in če bi bil 20. maj res, bi bili najbolj veseli. Mi bomo imeli v aprilu kongres, tam bomo predstavili kandidate, bomo predstavili tudi naše usmeritve in volitve morajo biti čim prej, ker če bodo res spet 10. junija, je to pozno, to je dolga kampanja, potem zastoj, mrtvi tek in upam, da bodo 20. ali pa vsaj 27. No, me je pa presenetilo predvsem to, ko so vsi tako govorili, da so pripravljeni, da si želijo, zdaj pa ravno etablirane stranke nekoliko zavirajo zadevo. Upam, da bo na koncu čim prej. Pa vaša stranka je pripravljena? Seveda, mi bomo pripravljeni, mi že delamo praktično od decembra, se pripravljamo, tako da ne vidimo težav oziroma bi bili veseli teh 3 tednov prej, ker 3 tedne manj kampanje je osvežujoče. Datum tega kongresa je že znan, je že fiksirana zadeva? Ja, v sredini aprila predvidoma bo ta kongres in tam bomo predstavili tisto, kar imamo za predstaviti. Potem bodo pa itak povedali ljudje. Čarec, vi ste bili danes nekako na področju davkov najbolj neopredeljeni, tako glede uvedbe socialne kapice, kot tudi dohodninskega razreda, lahko morda pozamete, kaj pa vendarle bi vi spremenili na področju davkov? No, neopredeljeni smo bili zato, ker se ne začne pri tem. Jaz mislim, da moramo najprej pogledati, če imamo sploh voljo po reformah. Najprej potrebujemo reformo političnega sistema. To smo že jasno povedali in tam se začne. Politika mora najprej narediti domačo nalogo sama pri sebi, da bomo dobili bolj močno politiko v tem smislu, da bo resnično lahko vladala politika. To je eno. Kot drugo pa tudi pri davkih potrebujemo celovit pogled. Socialna kapica, se z njo strinjamo, samo bo treba pa določiti, kje je tista meja, ko se začne nehanje plačevanja prispevkov in kaj se šteje za, če v rekovajih povem, bogatstvo. Kampanja bo očitno zelo ostra, saj če sodimo v tem zadnjem tednu, torej po odstopu predsednika vlade, tudi nekdani koalicijski partneri v bistvu zdaj ne izbirajo več besed. Torej očitno bodo klopute letele z leve, z desne, vse posod, tudi vi ste precej na tapeti, če lahko tako rečemo. Kakšno kampanjo pričakujete? Kakšen sistem kampanje boste obrali v vaši stranki? To ni prvič. To smo imeli že koalicijo 2008-2011, ki je razpadala pri živem telesu praktično cel mandat in potem je to peljalo do predčasnih volitev, tako da to ni nič novega. Ravno zato govorim, da v bodoče, če ne bomo imeli trdnega političnega sistema in trdnih vlad, kajti vlada mora biti enotna, če hoče kaj narediti. Ne moremo že v začetku mandata biti nezadovoljni, se potem prepirati, kdo je bolj zaslužen, kdo je manj zaslužen. Vemo, da v našem sistemu praktično vlada tisti, ki ima manj glasov, ne tisti, ki jih ima več, ker ve, da brez njega ne prideš nikamor. Tako da je to, kar slovenska folklora že dolga leta. No, kar se tiče same kampanje, mi ne bomo napadali, ne bomo se šli negativne kampanje, kajti mislim, da je dela v prihodnje za vse dovolj in naša kampanja bo usmerjena naprej. Če nas bodo kaj v zgodovini povprašali, bomo tudi povedali. Ni pa na mestu, da bi zdaj se vsi fokusirali v nas, kot da smo tisti, ki smo zdaj največji problem Slovenije. Če pa povem malo v šali, če bi stranke mene podprle lani, mogoče danes ne bi imele problema z nami. Hvala lepa. Kakšen občutek imate, ko tako zelo mizu današnji, bistvo razgleda, da, mislim, rekel bi, da bo verjetno zelo malo teh soočen, ki bi šla tako, bi rekel, gospodarski program.
sodeč po sedanji dnevni. Gospodarski program je zelo pomemben tudi za stranko Desus, ker se zavedamo, da brez ustreznega gospodarskega programa ne bo možno doseči tudi blagostanja za ljudi. Vendar pa je potrebno poudariti tudi naslednje, da je potrebno bistveno spremeniti tudi trenutno stanje na področju gospodarstva in iti v smer družbeno odgovornega podjetništva, kar pomeni, da bodo tudi podjetja postala bolj prijazna do ljudi, do svojega okolja in da ne bo cilj vsega samo dobiček, ampak da se bo mislilo tudi na to, kako bodo živeli ljudje, kakšno bo naše okolje. To se pravi, temu rečemo družbeno odgovorno gospodarstvo. Sodelovali že med samo razpravo, ker naenkrat se vsi zauzemajo za vzpostavitev demografskega sklada. Se vam zdi, da je Desus v tem smislu premalo, če lahko malo plastično povem, težil v tej koaliciji za vzpostavitev demografskega sklada. Vendar je bilo v koalicijski pogodbi jasno zapisano, ustanovitev demografskega sklada da. Ne bi rekla, da je Desus premalo ustrajal na tem, pač pa da je bil zelo odgovoren do te države in da ni želel povzročiti destabilizacije države s tem, da bi vlada predhodno razpadla. Zaradi tega seveda smo bili potrpežljivi tudi v tem delu, vendar pa jasno vemo, da je potrebno to narediti, da že tako zamujamo, lahko rečemo 20 let zamujamo s tem in da je neodgovorno od naših koalicijskih partneric, da tudi v tem trenutku, ko vsi vemo, da že zamujamo, da niso bile pripravljene pristopiti k temu vprašanju. Okay. Polovica omizja kandidati kamniškega volilnega okraja, torej nekako Kamniku Malem, je to kakršnokoli sporočilo tudi državni ravni? Jaz nimam nobenega posebnega sporočila, okoličine so bile takšne, da se bilo kar nekaj iz Kamnika. Slišali smo veliko besed, veliko napovedi, mora biti nekateri malo slabše, presenetljivo malo slabše na področju trga dela, na področju davka. Pri vas je stvar relativno jasna, vsaj glede gospodarskega programa, fleksibilnosti delovnega območja. Kje mislite, da se bo kampanja lomila na teh vprašanjih? Želim si, da bi se resnično pogovarjali o vsebini in danes mi je bilo všeč, da smo se pogovarjali o konkretnih rešitvah, da ni bilo kaj veliko filozofiranja ali pa stran poti in da smo morali predstavljati konkretne rešitve. Tukaj se v Novi Sloveniji počutimo udobno, zaradi tega, ker imamo rešitve, imamo konkretni program in smo jih tudi lahko nanizali. Verjamem pa, da se bo vrtelo večji del kampanje okrog zdravstva in pa davkov, da to bodo ključne zadeve, ki nas čakajo. Vse veste, če ljudje danes umirajo zaradi čakalnih vrst, potem se mi zdi, da je Slovenija še vedno prebogata država, da bi to dovolili. In če kaj, ne da bi kritiziral, ampak ministrici tej žal ni uspel zmanjšati čakalnih vrst. Če pogledate statistične podatke, so se čakalne vrste povečale. Tako da zdravstvo bo ena izmed tem, kjer se bodo zadeve vrtele, drugo je pa davki, davčne obremenitve. Tukaj sem danes predstavil eno preprosto rešitev, to je dvig splošne dohodninske olajšave, s katero bi se vsem državljanom, zaposlenim v realnem in javnem sektorju, plače dvignile in da bi država tisto, kar bi se pri plačah odpovedala, na nek način dobila nazaj pri DDV-ju, ker ljudje bi ta denar, ki bi jim v denarnicam ostal več, trošili za različne stvari, pri teh zadevah plačevali DDV in to bi država po dveh, treh krogih dobila nazaj. Še kratko, danes je Nova Slovenija pri predsedniku republike glede datuma volitev. Zanimivo, po včerajšnjih posvetovanjih se zdi, nekatere stranke vendarle kalkulirajo, želijo si volitve čim kasneje, čeprav se je nekako zdelo, da si želijo večina, se pravi, na prvi možen datum, torej na 20. maj, na volitve. Kakšno je stališče Nove Slovenije glede tega? Na volitve čim prej, na volitve 10. omenja se morebitni mandatar, ponuja se gospod Weber v SDS, upravlja, da bodo nekako vendarle, tudi če ne bo drugače, vendarle tudi svojim nekako imenom prišli, da bi, vse za to, da bi naredili 10. junija datum volitev. Mi si želimo volitev čim prej, ker dlje, kot bomo z volitvami odlašali, dlje bo država v mrtvem teku. Poznate, da ko ni vlade s polnimi pooblastili, je država na nek način izgubljena, da volitev mora priti čim prej in da tudi vlado oblikujemo čim prej. Stvari, ki so pa še v zraku, je pa kako zaščititi slovenske davkoplačevalce pred hrvaškimi izterjavami. Tukaj so dileme, ampak
tudi te zadeve se da reševati z izrednimi sejami. Torej 23 podpisov je potrebnih za izredno sejo in na takšen način bi se tudi ta vprašanja dalo reševati. Ker če imamo redne volitve, potem imamo še aprilsko sejo, z izrednimi volitvami aprilske seje nimamo več, ampak redno aprilsko sejo lahko nadomestimo z izredno, potrebno je pa prispevati 23 podpisov in Nova Slovenija jih je pripravljena dati. Tako da ne bi bil problem tudi, če bi imeli volitve nekoliko prej. Torej, če prav razumem, 20. maj za vas je opcija oziroma 27. Čim prej, kot je lahko. Zdaj, nisem govoril s pravniki, kdaj je prvi možen termin. Mislim, da se govori okrog 20. maja, za me se to sprejemljivo. Okay. Torej, gospod Han, v bistvu na tej okrogli mizi poslovnem zajtrku problematika, ki je seveda zanimala predvsem gospodarstvenike, fleksibilnost trga dela, davki, pokojninski sistem in tako naprej. Zdi se, da ste v svojih nastopih vendarle branili nekako to socialdemokracijo v relativno sovražnem okolju, če lahko temu tako rečemo. Vemo, kaj zanima gospodarstvenike, na drugi strani je seveda socialna država. Kakšno je tisto pravilno ravnovesje med tema dvema, oziroma kako boste uspeli to ravnovesje predstaviti tudi na državni ravni, se pravi na samih volitvah? Najprej, jaz se absolutno zavedam, kaj pomeni gospodarstvo. Ne? Zavedam pa se, da od tega gospodarstva ne živijo v tej Sloveniji vsi dobro. Zato je treba imeti neko ravnovesje in socialni demokrati smo tudi v programu, bom rekel, dali pomemben del gospodarstva, pomemben del dali davčni zakonodaji, seveda pa pomemben del tudi tej socialni komponenti, ki je tako pomembna za to državo. Okay, torej, volitve, vi ste včeraj bili zelo ekspliciten, čim prej, pogovori pri predsedniku potekajo tudi danes z manjšimi strankami, opozicijskimi strankami. Slišali ste pa tudi napoved SDS-a, vsekakor na vse načine bodo skušali priti 10. junija. Kaj menite o tem? Moram reči, tukaj sem včeraj rekel, danes sem prespal, tega še manj razumem. Ne razumem, ne SMC, v glavnem mi imamo ta moment vlado, ki nima polnih pooblastil in država si zasluži dobiti čim prej vlado, ki bo imela polna pooblastila. Ne bo to leva, desna, sredinska. Ljudje v Sloveniji si tega zaslužijo in kar nekaj vprašanj imamo, ki bomo mogli rešiti tisti dan, ko se bo vlada sestavila. Okay. Hvala. Pri večini, torej pri tistih, ki zanima, kako iz rok v usta. No, nedvomno, sedanja vlada pušča Slovenijo v dobri kondiciji. Ne. Sprav, gospodarska rast v zadnjem četrtletju je več kot 6%, vsi kazalci so pozitivni, smer je prava, zato mi pravimo vsem mirno in stabilno naprej. Tisto, kar v bistvu predlagamo za naslednje obdobje, je 175 konkretnih ukrepov na 21 področjih, ki smo jih predstavili na kongresu. Gre za to, da tukaj ne boste najdeli nekih praznih obljub o otokih v Piranskem zalivu ali o poprečni pokojnini v višini 1000 evrov. Gre za realno izvedljive ukrepe na 21 področjih in to je tisto, kar lahko obljubimo našim volivcem. Se pravi, gre za realno izvedljive ukrepe. Mene veseli današnja debata, ker je bila stopnja konkretizacije posameznih ukrepov zahtevano višja. In mislim, da je potrebno debate v tej smeri nadaljevati, da se čim bolj izčistimo kot politična stranka na političnem trgu. Seveda voljivci bojo potem na koncu presodili, kjer je stranka najbolj živa njihovo zaupanje. Po sredi se zdi v bistvu kot, da stranke koalicije niso bile v koaliciji. Vsaj tako se zdi po odzivih, SD, DSU, vse krivita, SMC, predsednik vlade v odstopu se zdi tudi precej agresiven. Skratka, kako ocenjujete zdaj te na novo pisane odnose po odstopu? No, nedvomno je politična stabilnost tisto, kar je v Sloveniji primankovalo. Gre za prvo vlado, ki je de facto dokončala svoj mandat. Po letu 2008 je prva vlada, ki je nekako zagotovila to politično stabilnost. In politična stabilnost je predpogoj, da imate nek socialni mir in da potem sploh lahko izvajate določene reforme ali spremembe. Zato ne preseneča, da je gospodarska rast tako visoka. Ne? Če bi bile velika je zdaj teza, da država nima nad s tem, a ne? Ampak seveda, če bi bilo temu tako, potem bi vse države v okolici Slovenije rasle 6%, pa raste trenutno samo Slovenija. Ampak ta dialog zdaj posredi. Tako da mogoče to je bolj vprašanje za opozicijske stranke oziroma za stranke v koaliciji, vprašanje za njih, na kakšen način so sebe videli v teh 4 letih. Ne? Koalicija ni bila enostavna, pripričani smo, da je SMC tukaj bila najbolj progresivna stranka od vseh treh in da bi bili sposobni izvesti še marsikatero drugo reformo, če bi bil večji posluh strani koalicijskih partnerov. Imate občutek, da so te stranke, ki so bile danes na teh soočenih, tiste, ki bojo v bistvu več ali manj bistvo krojile usodo Slovenije v takšni ali drugačni obliki teh 6 strank, ki je bilo danes? No, javnomnenjske ankete so precej negotove. Ne? Najbolj pomembna in odločilna je tista na volilni dan.
Mi enostavno želimo na tem političnem trgu z konkretnimi ukrepi za posamezna področja, gre za 175 ukrepov, praktično odpreti debato čim bolj konkretno za posamezno področje in za posamezno problematiko. Mislim, da smo to tudi danes pokazali in tudi seveda ta izkušnja zadnjih 4 let v vladi nam omogoča, ker bistveno bolje poznamo sistem, da je ta stopnja konkretizacije ukrepov bistveno višja kot recimo v programu leta 2014. Mislite, da bo še taka debata sploh možna, glede na soočenja, ki so bolj, bi rekel, drugače postavljena, televizijska soočenja, mislite, da bo ta soočenja prinesla to možnost? No, je seveda vprašanje formata, ne, in vprašanje števila udeležencev, ampak to je mogoče bolj vprašanje za tiste, ki bodo organizirali ta soočanje in te debate, v kakšnem formatu, kakšne teme bojo odpirali, ne, mi seveda na drugi strani se bomo temu ustrezno odzvali. Hvala lepa.